Ja, kole, ne, fanta, ampak spot smo pa posneli, ne. In to precej dober. Pa ta prvi, ne, za ta prvi ga je kar dober. Kar luštno je bilo. Ja, ja, bilo je luštno, še posebej s tako živahnimi in za norčije vedno pripravljenimi fanti. Ko? Ansambel Leserji so mladi fantje, zelo mladi fantje, ki skupaj igrajo in prepevajo šele dobre 3-4 mesece. A niti pretekla situacija jih ni zaustavila pri ustvarjanju, nastala je prva avtorska skladba. V celoti jo je, sicer s pomočjo harmonikarja, napisal nadarjeni umetnik Jan Škarja. Drugač, ja, govori v bistvu o mladem kmečkem fantu, ki je včasih pri ljubezni mal preveč zelen, pa mal tako nesposobna, ne. Velikrat kmetijo pa glasbo zamena za kakšno osvajanje pa kaj takšnega, ampak na konc najde tisto ta pravo dekle, ki mu bo ogrela srce, no. Torej si ti po lastnih izkušnjah pisal? Ja, lahko bi se rekel. Jan je svojo že izbral, a če vrtamo naprej, izvemo, kako je statusom drugih dveh članov. Povej mi ti, si samski že imaš dekle izbrano? Ja, jaz pa tudi že imam izbrano. A si svojo že izbral? Ah, ne, mene še čaka. Imam še cajta ogromno. Timotej je tisti, ki je v ansamblu najbolj živahen. Tako pravilno, no, jaz ne bi vedel, ne, ponovat. Malo me razganja, kakor je že prej povedal Jan, ampak tak sem po naravi že. Vsak izmed njih ima menda že svojo vlogo, Anže je bolj resen in tih. Kva ti praviš? Ja, normalno. Ja, ti si tako bolj tih, sej kva. Jan ima čez komunikacijo z mediji, Timotej je iskren in najbolj poskočen. Kako bi ti recimo opisal vaš ansambel? Ste precej mladi fantje, kakšni ste še? Ja, mladi, poskočni, zdaj v to, koliko smo postavni, ne bomo govorili, to bojo že gledalke. Tako ne, malo se pa morate pohvaliti. Ja, no, to bojo obrževalke pa gledalke same povedali. A so fajn? In potem samo tipi govorijo, veš? Ja, v redu, ne, sej dobro, ne, v redu. Nakratko smo jih predstavili oziroma so se kar sami. Zdaj pa predstavimo še prelepo lokacijo, na katero so nas pripeljali. Ansambel Leserji so nas pripeljali na Gorenjsko v Vodice, na tole čudovito kmetijo Ahčin, torej družba je odlična, razgled je lep in prav nič nam ne manjka. Ja, mi se nahajamo zdaj na lepi Gorenjski v Vodicah. Snemamo video spot, naš prvi, polko, katero naj izberem in tukaj je zdaj poln deklet, kar je zelo dober. No, pa že kažejo svoj simpatični značaj. Kmetija Ahčin je precej velika, na njej pa pomaga cela družina. Jaz moram zdaj najprej vprašati, midva sva tukaj v eni orang mašini, kaj je to? To je traktor, znamke Deutz Fahr, 130 kun. To je tako ena taka mašina, da sem jaz mogla tle splezati gor komi. Ja, ampak zame to ni veliko. Na kmetiji ste zelo, zelo pridni. Koliko velika je vaša kmetija? Ja, drugače imamo tam okrog 55 živali, pa nekaj 15 hektarov zemlje. Leserji se odlično znajdejo kot kmečki fantje. Paše jim inštrument v roki, paše jim traktor, pa tudi motika. To je pa čistko delovna uniforma, ne. Danes v spotu uniforma, kdaj drugič pa tudi na kmetiji. A jo tudi na kmetiji, a na vaši kmetiji? Ja, tudi. Kaj se počneš na kmetiji? Ja, kar je, ne, kar pride, kdaj kakšno lepo punco pripeljem lušno, kdaj... To je najbolj važno, a ne? Ja, to je nuja. Vse se vrti okrog deklet, v prihodnosti in preteklosti. Ja, smo šli enkrat na eno podokenco špilat, pa je dečva skor dol padla, ne, iz balkona, ki je to kap zadela, ampak... Dobar, smo... A tebi v naročje, če bi padla, bi bilo čisto okej, ne? Ja, jaz ne bi čisto proti. A je tebi že kdaj kdo zapel kakšno podoknico? Ne. Pa bi si želela? Lahko bi, ja. Sam današnji fant je bolj slabo. Tudi v prvem videospotu se vse vrti okrog deklet. Vsi skupaj si ga bomo zdajle ogledali. Še prej pa imajo Leserji pomembno sporočilo. Na konc bi se pa radi še lepo zahvalili našemu mentorju, Primožu Ilovarju, ki nas tako lepo skozi prenaša, pa nas malo usmerja. Tako da najlepša hvala, Primož, pa se vidimo na naslednjih vajah, ne. Čau. Čau.
Takole, spot smo posneli, fantje, je bilo fajn? Super je bilo, enkratno. Ampak zdaj pa olajšanje, ne? O, ja, vse je končno konc, no, ampak bilo je pa lušten. No, ampak zdaj bomo še nekaj dobrega pojedli, še prej pa se bomo lepo odpeljali v sončni zahod. Čau! Čau! Padla sem skoraj.